Dobar večer, dragi gledalci in dragi gledalke. Lepo pozdravljeni na VTV vaši televiziji. V nocojšnji oddaji aktualno se bomo posvetili arhitekturi. V Šaleški dolini oziroma v Saša regiji je bil ustanovljen klub arhitektov Saša regije. Z menoj v studiju pa trije gostje. Vsi trije dobar večer in lepo pozdravljeni. Dobar večer. Bomo vse tri seveda tudi podrobne predstavili, pa najprej začnemo z Matejo Kumer, arhitektko in predsednico kluba arhitektov Saša regije. Mateja, najprej ustanovili ste klub. Zakaj? Ja, nekako je bila že v stroki že pred leti želja potem, da se stroka združuje. Zdaj smo se pa lansko leto našli entuzijasti, ki smo zagnali ta motor in smo zbrali zadostno število članov, ustanovili zbor. Predvsem je pa tu pomembno to, ja, da se združuje stroka, da se spoznavamo tudi med sabo, strokovno in osebno in s tem lahko tudi izboljšamo svoje delo. Naslednji gost je Peter Lojan. Zakaj ste se vi včlanili v klub? Kaj to za vas pomeni? Jaz sem eden izmed tistih, ko je sploh dal pobudo zaradi tega, ker se v okviru zbornice oziroma regijske zbornice pač ne moremo na tak način povezati, kot pa recimo v klubu. V zbornico arhitektov in krajinskih arhitektov so namreč včlanjeni samo arhitekti, ki naredijo strokovni izpit. Arhitektov je pa sigurno več. Ne? Tukaj imamo arhitekte, ki so oblikovalci, arhitekte, ki se ukvarjajo z notranjo ureditvijo. Tu so arhitekti, kolegi, ki delajo v javni upravi, na občinah, na upravni enoti. Potem so tukaj študenti, ne, in da bi lahko nekako se združili, a ne, in našli nek skupni jezik, izmenjali misli, ne, se nam je zdela taka oblika povezovanja zelo dobra. Hkrati pa nekako smo opažali, da je mogoče to, kaj je arhitektura, kaj je dobra arhitektura, kaj je dobro oblikovanje, da so ta vprašanja čisto premalo izpostavljena v današnji družbi in da lahko pravzaprav vsak počne karkoli, razne banalnosti, potem so lahko všečne in stroka nima nobenega vpliva na to v bistvu, kar se dogaja. In pa še zadnja, tretja gostja, Saša Piano, krajinska arhitektka. Saša, vi ste že kar dolgo na tem področju, kar nekaj izkušenj imate, pa me zanima, kaj pravite? Je bil zadnji čas, da se ustanovi klub? Ja, bi rekla, da ja. Ne? Mogoče bi Petra toliko dopolnila, da smo pravzaprav v tem, da bi se nekako združevali, že zelo nazaj razmišljali, ampak pač očitno ni bil prav čas, ni bila prava skupina, kakorkoli. Tako da ja, absolutno se mi zdi to prav. In seveda je tudi zanimivo, da se tukaj združujemo pač iz različnih strok in pa to, kar je bilo že povedano, skratka tudi tisti, ki niso člani zbornice za arhitekturo in prostor. Namreč zbornica za arhitekturo in prostor je tista, kjer pravzaprav nismo prostovoljni člani, pač moramo tam biti zato, da pač lahko sploh delujemo. To je pa pravzaprav bazira na prostovoljni bazi in se pravi odločitvi vsakega posameznika, če se vidi v takem združevanju in se pač preprosto priključi. Mateja, kaj bo klub ponujal arhitektom, krajinskim arhitektom, skratka članom? Mi smo si zadali, da na leto opravimo kakšno strokovno predavanje, tudi strokovni izlet, ekskurzijo, kjer si bomo gledali primere dobre prakse, tudi sami se bomo predstavljali lokalnim skupnostim in pa sama sem si nadala nekak nalogo kot predsednica, da se bomo predstavili tudi v vsaki občini Saša regije, da povemo, kdo smo, kaj ponujamo in pa da bomo res nekak družbeno aktivni v lokalnem okolju. Prej sem rekla Saša regije, zakaj Saša? To je kar, bi lahko rekla, geografsko široko področje. Ja, s tem, da moramo razumeti, ne, da mi smo tu v tem območju. Ne. To je
To je neko območje, ki je naravno za Velenje, pa zgornja Savinjska dolina, da se povezuje. No. Mogoče včasih premalo gledamo na tak način, ne, stoh z vidika teh razdrobljenih občin, ampak to je vse naš prostor. No. Če se pogovarjamo mogoče z ljudmi, ki so doma v Mozirju ali pa še više gor v zgornje Savinjski dolini, oni veliko bolj prepoznajo, recimo, da je Velenje pač nek center, kjer lahko urejajo določene stvari, ki jih druge ne morejo. Ne. Mi mogoče nimamo te zavesti, tako so zoblikovane. A ne. Razen, ne vem, ko se pogovarjamo, kam bomo šli v gore ali pa tako naprej, ne, so potem to naše gore, ne, zgornje Savinjske. A ne. Moramo gledati, a ne, ta regija je eno tako območje, ne, ki je obvladljivo, a ne, ni pa to neko osko, a ne, področje, kjer bivaš, ne, in delaš. Če smem mogoče sam dodati to, da to je v bistvu Saša regija je tudi območje, kjer mi sami delamo in ta kraj poznamo, to področje poznamo in tudi bivamo tukaj. A ne? To nam je bilo tudi nekako ključnega pomena. Saša, kdo vse ste se recimo združili, bili tudi na prvi skupščini, bomo malce bolj podrobno potem povedali, kaj ste tam tudi sklenili, se dogovorili. Pa vendarle, razdelili ste si tudi neke funkcije, prej sem že povedala, da je Mateja predsednica. Ja, zdaj, če štartam od zadnjega vprašanja. Na te prvi skupščini, ki smo imeli februarja, namreč tisto ustanovitveni zbor je bil pa že v decembru 2017, smo izvolili pač predsednico in izvršilni odbor in pravzaprav smo mi dva oba tudi člana izvršilnega odbora. Zdaj, bili smo kar pisana druščina. Jaz mogoče, recimo, če pogledam to z vidika našega društva krajinskih arhitektov, ne, ki smo pač dosti aktivni na nivoju Slovenije in potem seveda tudi vsak v tem svojem območju, kjer bivamo in delamo, je to pač, to združenje mečkan drugačno. Ne. Nas, ne vem, krajinske arhitekte v našem društvu pa združuje izključno pač stroka, in v bistvu ni tega razmišljanja, ne? Ali bomo enako razmišljali, ne mislim v smislu, da pač uniformno razmišljamo vsi, a ne? Imamo vsi enak odnos do problemov, ampak kljub schemo gre za neke ožje usmeritev. Ne? Tu je pa pravzaprav draž tega, da smo pravzaprav dosti raznoliki, pa mogoče bi Matejo dopolnila to, da pravzaprav ne delamo verjetno samo Saša regiji. Ne? Ta Saša regija je po moje tudi neka taka, kako bi rekla, naravna posledica tega, da pač Velenje je nekako nosilec te regije in je smotrno, da se pravzaprav tudi mi temu primerno obnašamo. In zanimivo je bilo, da smo se tu srečali, kar je že prej Peter povedal, pač ljudje, ki smo v zbornici, a ne, ljudje, ki delajo na upravnih enotah, na občinah, s katerimi se srečujemo pri svojem delu. In pa kar se pa meni zdi pravzaprav zelo pomembno, pa tudi študenti, a ne, se pravi tudi tisti, ki formalno še niso arhitekti, ampak so na poti do tega poklica. Potem pa posebno pa še recimo ta veja oblikovalcev, a ne, ki pač ima nek, kjer se pač številni, predvsem arhitekti ukvarjajo z oblikovanjem, pa je pravzaprav to, kar se zbornice tiče, pravzaprav ni nič povezano. No. In ta pisanost te druščine je pravzaprav po moje taka, da še, če sem čisto iskrena, verjetno še ne vemo, na kake zagate bomo naleteli, ampak se mi zdi hkrati to zelo dober izziv, ne. Že v bistvu zdaj nekih začetnih korakih, ko smo sestavljali nek dopis, se je videlo, ne, da pač imamo malo različna gledišča, pa da včasih zelo fino, ne, če ti nekdo še nastavi ogledalo, zato ker pač ima neke svoje probleme, ki so drugačni. Ne. In to se mi zdi, da je lahko res ena dodana vrednost, seveda, če bomo znali to izkoristiti. Prej smo v začetku že slišali, da so večkrat bile pobude, pa nekako ni prišlo do realizacije ustanovitve tega kluba. Tudi vi ste se že trudili, združevali z puncami tukaj v Velenju, ukrajinskimi arhitektkami, počeli nekatere projekte. Ja, jaz bom baš tako povedala, ne, krajinski arhitekti tako pravimo, da nas združuje neka strast, ne, ni pa se, ne vem, pač nas šola mogoče tako pripelje na pot, da se pravzaprav zelo družimo. No.
In v Velenju smo pravzaprav, začeli smo s temi mesti krajinske arhitekture in tu smo pravzaprav našli povezave, tudi zelo medgeneracijske. Ne? Jaz pač mislim preprosto to, no? Smo pač eni ljudje, ki smo mogoče malo bolj družbeno aktivni, kako naj rečem, ne? Kot nekateri drugi in to nas združuje. No? Ampak jaz mislim, da nas tudi zdaj v tem društvu pravzaprav točno to združuje, ne? Ker mislim, da smo na te ustanovne dogodke prišli pravzaprav tisti, ki kakršenkoli vzrok je temu, da čutimo neko potrebo po tem združevanju. No? In to se mi zdi zelo dobro in si želim, da bo rodilo sadove. Peter, Matej je že povedala, da imate v načrtu kar nekaj dogodkov, da boste organizirali izlete, ekskurzije, tudi se boste predstavljali lokalnim skupnostim. Kaj recimo vi vidite, da klub tukaj lahko še naredi? Teh idej je ogromno. Ne? Če jih bomo mi realizirali, ne vem, en del, bomo naredili veliko. Ne? Zdaj, to smo se že na ustanovnem tem zboru, ki je potekal že lansko leto, smo govorili ravno tem, ne, da si zadamo nek uresničljiv okvir, ne, ki ga bomo izpolnili in da bomo potem iz tega rasli. Ne. Da se ne bi zdaj mogoče preveč zagnali, pa da bi nam potem zmanjkalo energije. Tako da res želimo se družiti na tem nivoju, da pride do neke interakcije in komunikacije med člani, ki je drugače ni, ne? Ker vsak dela v nekem svojem okolju, ima svoje podjetje ali v službi. In tu v teh srečanjih potem lahko pride do nekih idej, do nekih pogovorov, ki drugače niso možni. Ne? Ampak to je zdaj ta stvar notranja. Ne? Klub pa ima tudi pretenzijo, da bo družbeno aktiven, a ne? In v tem pogledu bi želeli postati nek sogovornik občinam, kot neko strokovno telo civilne iniciative, ki ga občine do zdaj niso imeli. Ne? Da imajo tudi neko osebo, s katero lahko določene stvari bistveno kvalitetneje rešuje, kar se tiče urejanja prostora. No, pa če lahko mogoče toliko dopolnim, meni se zdi to pomembno tudi to odkrito povedati, da je včasih mnogo lažje nastopiti pod imenom nekega kluba in v bistvu razložiti neke probleme. Po eni strani ima to večjo težo, ne? Če pa še na skupina ljudi, ki se strokovno ukvarja s prostorom, hkrati je pa včasih to preprosto res lažje. No? Pa se mi ne zdi to pravzaprav nič narobe, ampak se mi zdi, ne da bi se skrival, ampak preprosto smo vsi, ali pa večina nas je res na trgu, a ne? In si zelo odvisen od tega, koliko dela dobiš. A ne? In je zelo fino, če recimo naročnik daj razume, da to ne gre samo za neko tvoje osebne kaprice, mogoče celo, ne? Ampak da pravzaprav za tem stoli stroka. Jaz bi mogoče kot primer povedala, da sem recimo v nekem dialogu z enim županom izven Saša regije, ko smo delali prostorske plane, se pravi občinske prostorske načrte, da mi v nekem pogovoru rekel, pa vi vedno na koncu pristaneva na kakovosti bivanja in kvaliteti prostora. Ne? In ja, seveda, ne, se to je bistvo, a ne? Se to ni. To je naše delo, ne? To je cilj in namen, a ne? In naše delo, a ne? In to se mi zdi, no? In to je mogoče kot skupina, mogoče lažje povedati, a ne? Tukaj bi lahko rekli, skupaj smo močnejši, ne? Zagotovo. Mateja, omenili smo že torej skupščino, mogoče najprej samo to, imeli ste v galeriji Velenje, kakšen poseben namen, zakaj galerija? Smo ponosni, da imamo tudi prostore uradne v galeriji Velenje, se pravi v nekem urbanem okolju, v samem centru mesta. To smo tudi, bi se zahvalili občine Velenje, ko nam je šla naproti in omogočila to. Seveda, galerija je en tak poseben prostor, se mi zdi, da kot klub sodimo tja in tudi sam ambient je prav nekaj posebnega. Kako je potekala prva skupščina?
Prva skupščina je potekala čist najprej uradni protokol, kot je potrebno, delovno predsedstvo, na to so izvolili mene, predsednico, in pa vse organe, ki jih imamo v statutu. Kasneje pa seveda, kot je v navadi, po točko razno, tam se pa razvije prosta debata, tudi precej kritična po navadi in tist del je tak najbolj sočen in najbolj zanimiv. Torej, rekli ste kritičen, zagotovo ste zavzeli nekatera pomembna stališča, ki jih boste zastopali. Tudi seveda, pogovarjali smo se o programu, pogovarjali smo se tudi o nekaterih stvarih, ki so trenutno pereče, ali pa je to nek izziv za nas, tako da smo si zadali ene cilje. Peter, nekaj smo že govorili o arhitekturi na splošno, pa vendarle, kaj sploh pomeni danes arhitektura? To je težko reči, drugače arhitektura je stroka, ki se ukvarja z gradnjo, z oblikovanjem prostorov, ne vem, neko tako definicijo, sama beseda, izvor besede je v bistvu tesarstvo, ne. Ampak to ravno iz tega, ker v zgodovini se je najprej začelo oblikovati objekte iz lesa, ne. Danes pa je pa arhitektura tako širok pojem, da ne vem, težko bi ga res opredelil, mogoče bi vidve lahko kaj povedala. Ampak jaz dodam, arhitektura je meni nek način življenja. Ne? Je stvar, ki mora biti predvsem varna, uporabna, predvsem jo delamo za ljudi, da se v njej počuti udobno. In to se mi zdi on prvinski namen arhitekture. Pač, ker arhitektura to ni samo objekt, arhitektura je tudi mesto, je ves prostor okoli nas in tukaj je res toliko plasti enih pojmov in nekih intervencij, ki se prepletajo, da ni samo to enoznačna zadeva. Ravno zato sem vas to vprašala, ker se mi zdi, da ima arhitektura večji pomen, kot ti včasih to danes ljudje tudi pripisujemo. Ne? To je le neka stvar, ki zaznamuje v veliki meri naše življenje. Ja, res je, ne? Ker tudi mi kot arhitekti, to je naše delo, predvsem tisti, ki oblikujemo recimo stanovanske hiše, stanovanske zgradbe, moramo upoštevati način življenja tistega, ki bo bival noter, se pravi naročnika, upoštevati tudi, ne vem, njegove hobije, s čim se rad ukvarja. In ja, na nek način zaznamuje človeka, ki živi v tem okolju oziroma v tej stavbi. Ne. Kako pa mi ste želi nekaj dodati? Izvolite. Ja. Hvala. Ja, hotla sem v bistvu pravzaprav to malo še razviti, ne. Gre namreč za to, da če rečemo arhitekta, ne, pa kaj arhitekt, je takoj pač verjetno asociacija, neka stavba, ne, v bistvu nekaj, kar se zida na takšen ali drugačen način. Ne. Ampak je v bistvu mnogo več. Ne. Pač gre v bistvu za celovito urejanje prostora, ne, ki je pač, ne vem, to, ko je rekla Mateja, plasti, ne, v bistvu cel prostor dejansko sestavlja različne plasti v osnovnem smislu, a ne, in tudi seveda v zaznavnem smislu in pravzaprav prostor za svojo podobo pravzaprav zelo vpliva na življenje ljudi, a ne, in se vemo, a ne, v zgodovini, ne vem, že, ne vem, piramide v Egiptu, a ne, kakšen simbolni pomen so imele. Potem ne vem, kako se je Rim obnašal, kako se je obdobil fašizma, kaj je prinesel socializem. Ne? Te stvari so zelo prepletene in v bistvu prostor je pravzaprav vedno bil medij za izražanje politike. Ne? In zato se mi zdi toliko bolj pomembna ta naša vloga, ne? Da se pravzaprav nekje med... Na koncu se vedno v stvarih odloča politika, ne? Ampak v bistvu pripeljati do tega in v bistvu narediti stroko slišano in s tem razumeti, da je arhitektura pač mnogo več kot samo stavba. Duh časa in cajtgeist. Ja. Ja. Ja, če bi lahko še tudi dal, pravzaprav
vse, kar nas obkroža, ne, v tem materialnem smislu je arhitektura. Mi sedimo zdaj tu na, na arhitekturi, kozarci so na arhitekturi, ta prostor je del neke arhitekture in ko gremo ven iz tega objekta, so spet, je to spet arhitektura, ne, tako je rekla Saša, je to zunani prostor, ne, ampak tudi ti objekti in vse, kar se pojavlja, ceste, gozd, zelenice, vse je v nekem razmerju, ki ni čist na pamet, ne, ni to kar vrženo. Ne. Za vse to obstajajo neka pravila in ekonomika in potem je ta tehnični del, a ne, arhitekture, ki morajo zadovoljiti funkciji, potem pa še bistveno večji del, a ne, pa nek duhovni, kreativni svet, ki, ki naredi vso to arhitekturo, ne vem, lepo, ne vem, brezčasno in jo postavi na nek nivo, mogoče tudi umetnosti, ne, v tem najvišjem smislu, če je dobro narejena, dobro narejena, ne. Saša, kako pa vidite vi tukaj povezovanje same arhitekture, zgrad, pa krajinske arhitekture? Kako pomembno je to povezovanje? Želela bi si, mislim, v resnici zelo pomembno, no, in bi si želela, da bi pravzaprav tudi v praksi bilo tako pomembno. Vse veliko je tudi vprašanje, a ne, kje je pravzaprav meja. A ne. Če bi mogoče zelo poenostavljeno rekla, je pač, ne vem, če se arhitektura ukvarja predvsem z oblikovanjem prostora za zgradbo, a ne, se krajinska arhitektura ukvarja z oblikovanjem prostora med temi zgradbami in v odnosu do njih. Seveda se arhitektura ukvarja, ne, ne vem, če tam primer trge, a ne, trge so oblikovali in arhitekti in krajinski arhitekti in umetniki in še marsikdo. A ne. Skratka, je pa po moje kar ena, ne vem, verjetno ključna razlika, ne? Recimo, v čem smo si podobni, v čem smo si različni, vsi se ukvarjamo s prostorom, vsi imamo znanja z področja oblikovanja, vsi nam imamo mi še pa znanja z področja teh naravnih prvin v prostoru, ne? Arhitekti pa verjetno več tehničnega znanja. Ne? In najboljši rezultati so pravzaprav delo, ne samo arhitekta, pa krajinskega arhitekta, daleč od tega. Ne? V preteklosti naši je pravzaprav bilo to delo kombinacija tudi sociologov, psihologov in tudi drugih strok, ki se nam zdijo pravzaprav leči sobrobne. Tako da jaz bi si pač pravzaprav res želela mnogo več tega sodelovanja in pravzaprav skozi klub jaz na nek način tudi vidim to priložnost, da se med sebojno spoznamo in pravzaprav lahko govorimo o teh stvarih, ne? Ja. Drugač nimaš tudi kot, ne, kot arhitekt, ali pa kot krajinski arhitekt, tudi nimaš nekega sogovornika, lahko se doma pogovarjaš pred ogledalom, a ne? Jaz bi se mogoče dodala tukaj, da arhitektura je živa stvar, a ne, naše okolje je živa stvar in naprimer mesto kot tako je živo tkivo, ki se venomer razvija po eni strani skozi krajino, a ne, krajina se sama preoblikuje, raste, in tudi mesto kot tako. Ne? In tukaj moramo biti še posebej pazljivi v urbanem prostoru, kakšne intervencije počnemo, kje jih počnemo, da res ima to nek smisel, da je to neka vizija, kaj in s kakim namenom se razvija ta naš skupni prostor, temu jaz pravim urbanemu prostoru, to je naš skupni prostor. No pa še nekaj se upravičujem, ampak v bistvu je pomembna ta odgovornost, no? A ne, pravzaprav mi lahko govorimo, ne vem, vseb, da smo ali umetniki ali tehniki, kakor pač se kdo vidi, ampak vlazno, najpomembnejša stvar se mi pa zdi ta odgovornost do prostora in do tega, da pravzaprav kar narediš, bo nosil neke posledice. Prej ste rekli povezovanje različnih ved, ne? Ravno zadnjič sem poslušala en zelo dober intervju z enim najuspešnejših arhitektov, ki sicer živi na Dunaju, pa ima slovenske korenine, pa je rekel, da se v bistvu ne ukvarja samo z arhitekturo, ampak v tej znanosti je potrebno združevati več ved, ne? Kot ste rekli, vendar le to počnete za ljudi, je živ prostor, včasih je treba biti sociolog, psiholog, pedagog, ne? Antropolog. Tako, skratka, je treba združiti več pomembnih ved v arhitekturi in krajinski arhitekturi, ne? Zagotovo se strinjate, ne? Ja, mislim, meni se pravzaprav, če sem čisto iskrena, recimo situacija, ki nas je pripeljala do tega, da pravzaprav
mnogo več delamo sami, kot smo včasih. Ne? Jaz pač še izhajam iz obdobja, ko so obstajali različni zavodi za urbanizme, kjer se pravzaprav so se ta znanja združevala. Situacija nas je zdaj pripeljala do tega, da tega ne počnemo in v bistvu sigurno je rezultat prostoru zato slabši. Ne? Ker preprosto ne more en človek tako dobro narediti, kot lahko to naredi ekipa. A ne? In seveda, če je ta ekipa še sestavljena z ljudi različnih strok, so se zagotovo lahko rezultati mnogo boljši. Skupaj smo močnejši, ne? Ampak to sem želela poudariti, ko ste že prej rekli, kakšni pa so časi? So prijazni do arhitektov, ukrajinskih arhitektov? Po mojem, da niso dobri časi, da je to tudi en vzrok, zakaj smo se združili. Namreč, če primerjamo, zdaj bom šla kar na cene arhitektov, Ljubljana ima drugo ceno, mi, ki smo nekako v periferiji, imamo spet nižjo, drugačno ceno. In vete pa, tudi polno je enih novih materialov, skozi smo nasičeni z nekimi cenejšimi, modernejšimi materiali, ki prihajajo iz tujine, ki mogoče niso glih prav avtohtoni za naš prostor in uporabni in ves čas tudi želje strank oziroma naročnikov so včasih takšne, ki jih je potrebno ustaviti in predlagati kaj boljšega. Tako da to iz mojega vidika mogoče bo ta kolega še kaj več povedala. Jaz bi rekel, ne, tak, ne vem, mogoče kriza arhitekturne stroke. Ne. Vsaka kriza, ne, ki smo jo mi zabeležili najprej v 80-ih, potem v 90-ih, zdaj ta zadnja, a ne, se je zelo poznala, ne, na delu arhitekturne stroke. Ne. Tisti prvi krizi, tam konec 90-ih, je prišlo do razpada teh birojev, ne, kjer so se združevali arhitekti ali pa recimo v teh zavodih urbanističnih, a ne, kjer so osnovali take res mogočne urbanistične plane, ki jih zdaj, ne vem, na tem nivoju manjših občin se sploh ne lotevamo več tega. Ne. Neki poskusi so, a ne, ampak recimo politika ne vidi, a ne, kaj je zdaj smisel. Ne. To je samo ena postavka noter v proračunu, ki bo uklestila ta born občinski proračun, da se ne bo mogla kanalizacija narediti. A ne. Ampak ne razumemo recimo na področju krajinske arhitekture ali pa urbanizma, ne, taka zelo podobna pojma, ne, da je arhitektura je tisto orodje ali pa urbanizem ali pa krajinska arhitektura, to je orodje, s katerim mi pridemo do nekega rezultata, ne, ki bo dober vsakmo pogledu in ki bo preprečil neka stihijska dogajanja v okolju, ki potem rezultirajo v napakah, ne, in nezdružljivosti določenih vsebin, a ne, na enem delu ali pa na drugem delu. Ne. In včasih je bilo to veliko bolj urejeno. Tudi s tem, ko se je naredil nek konkreten urbanistični načrt, je bila določena ekonomika teh vlaganj, neke etapnosti, a ne, ki so potem na koncu prevedli do nekega rezultata. Ne. In, ne vem, ta recimo Velenje je en tak tipičen rezultat takega načrtovanega urbanizma. Ne. Zdaj sicer s tole novo reformo prostorske zakonodaje pa gradbene zakonodaje, ne, ki bo letos nastopila, se je nekako ugotovilo, da bi se to zopet moralo, ne, uvesti v prostorsko načrtovanje, ne, saj na nivoju zakona. Tako da hočem reči, da morali bi prepoznati, ne, kakšna je dejanska vrednost, ne vem, te arhitekture. Ali pa če se vrnemo recimo nazaj v času med prvo in drugo svetovno vojno, je recimo Plečnik urejal glavne prostore v mestu Ljubljana. Ne? To je bil en tak dolgotrajni proces, ampak
to delo, ne, rezultate tega dela danes žanje recimo Ljubljana, ki privablja turiste iz celega sveta, ne, in je to eno imenitno mesto. Ne. Hodijo si pa ogledovati sam te prostore, ne, samo arhitekturo in urbanizem in krajinsko arhitekturo. A ne. No, sam meni se zdi, da je še čas. Ne. Eno je zdaj, kaj nam je gospodarska situacija naredila, pa recimo, da so se cene zelo znižale. Ampak recimo čas, ki nam je na razpolago. Ne. V bistvu danes se vse stvari delajo zelo kampansko, zato so to, ko govori, parcialne rešitve nastajajo. Ne. V bistvu te celovitosti, ki pa jo je prej, so neki ti zavodi, pustimo kakšni so bili, ampak so v bistvu to zagotavljali. In te celovitosti danes ni, dodatno pa k temu prispeva še v bistvu ta razdrobljenost, ne razdrobljenost, pač pa drugačen pomen lastništva, kot je bil nekoč, ne. Pač, ne vem, včasih je imela družbena lastnina prednost pred zasebno, ne. Danes ima pa zasebna absolutno preveliko vrednost, ne. Od tega razmišljanja, da lahko jaz na svoji parceli naredim karkoli hočem, ne, v bistvu ne razumemo, da pravzaprav vsak objekt, vsako drevo, ne, ali pa vsak moj zaseben prostor vedno funkcionira tudi navzven. Ne. In zato, ker funkcionira navzven in v bistvu generira v prostoru okoli mene marsikaj, je zato pomembno, da jaz na svoji parceli ne morem početi ravno vse, kar si izmislim. Ne. In ta kombinacija gospodarske krize, ki je in denar zmanjšala in čas skrajšala in še lastništvo, mislim, da so v bistvu... V največji meri pa je tu spet ta kulturna kriza, ne? Pa to, to pa pomankanje zavesti, a ne? Kaj je prav in kaj ni. Ne? Pa vrednote, ne? Kaj so prave vrednote. Ne? Pa tudi, ja. Po mojem, neke neznanja. Ne? In tudi to jaz mislim, da je neko naše poslanstvo, ne? Ko sem hotel tudi prej povedati, ne? Da si prizadevamo izobraziti ljudi, ki niso iz stroke, vsaj malo, a ne, kaj je dobro. Zdaj bi jaz povabila k sodelovanju seveda tudi naše gledalke in gledalce. Če imate kakršnokoli vprašanje za naše goste, nas seveda pokličite. Naše telefonske linije so od zdaj naprej odprte, naša telefonska številka pa 03 897 0770. Seveda nas pokličite in našim gostom lahko zastavite kakšno vprašanje. Pa če nadaljujemo kar pri izobraževanju. Rekli ste, izobraževanje ljudi, ki niso iz te stroke, kaj pa izobraževanje tudi vaših članov? Tudi to je izjemno pomembno, ne? Se vemo, celo življenje se učimo. Ja, seveda. Mi imamo v planu v mesecih, pomladnih mesecih, zdaj, ko pridejo, predstaviti našim članom tudi nov gradbeni zakon, ki prihaja. Seveda pa tudi skozi leto bomo ves čas pozorni na nove stvari, ki se dogajajo, tudi ne vem, kakšni novi materiali, karkoli bo novega na tržišču, da bomo nekako v koraku s časom in da bomo tudi spremljali želje članov, da želje po znanju, po vedenju, da vidimo, v katero smer gremo in da jim bomo tudi to ponudili. Arhitektura je izjemno pomembna, kot ste prej sami rekli, tudi iz vidika turizma. Ne? Obiskovalci pridejo gledati različne lepe arhitekturne dosežke. Pa me zanima, kakšna pa je arhitektura v Saša regiji? Če jo zdaj mogoče malce ocenimo, Peter. Ja, nekaj tradicionalne arhitekture, ne? Tukaj pri nas, ki jo, ne vem, počasi rahlo izginja, to bi lahko povedala. Bom pa dodala. Stvar. A ne? Za naše okolje je značilna modernistična arhitektura, predvsem mesta Velenje in tudi modernizem v urbanizmu ali pa v krajinski arhitekturi, ki je razen v Novi Gorici, v takem obsegu ga nimamo, ne vem, v Sloveniji in tudi širše. In z tega stališča je recimo mesto Velenje zelo zanimivo. Ne. Poleg tega, ne, imamo tukaj Šaleška dolina pa okolica, kako slovi po, tudi po feudalni arhitekturi, a ne po gradovih, ki kličejo k obnovi. Zanimiva je pa tudi naša industrijska arhitektura, ne, ki se je razvijala po drugi svetovni vojni.
pa še pred tem, ne, recimo kot stara elektrarna, pa v Šoštanju tovarna Usnja, ki je tudi specifična, no, in je tudi veljalo pokazati. Ne. No, pa jaz bi mogoče dodala, ne, v bistvu celke, ne, celke kot oblika samotnih kmetij, ki so pravzaprav za ta del Zgornje Savinjske doline predvsem izjemno značilni. Pojavljajo se tudi recimo na Koroškem, ne, Črna in širše območje. Tu pa se mi zdi, da je pravzaprav krše, marsikaj se ohranilo, bolj iz razloga, ker so pač se ti prostori mogoče opuščali, ampak recimo to se mi zdi kar ena taka pomemben del te zgodovine. Če smem dodati, izvolite. Predvsem turizem, arhitektura, dediščina, mi smo krasen primer Slovenci, ki hodimo v tujino, kaj gremo gledati. Pogledati gremo kulturno, arhitekturno dediščino in vedno rečemo, jo, kak ima pa tam fajn, pa kak ima tam fajn. Ne? Ampak tudi pri nas imamo ogromno lepih stvari, ne? Kar se tiče dediščine, ki bi bile v turizmu zelo zanimive. Ne nazadnje, mesto Velenje kot mlado, mesto socializma je enkratno zanimivo za turiste. Poleg tega pa lahko ponudimo turistu tudi starejše zgradbe in tako je Peter rekel, tudi to tehnično plat, tehnično dediščino, ki je predvsem pomembna tudi za naš prostor in potrebno je pokazati. Ja, ne? Tako da glavna ključna stvar v turizmu je, po mojem mnenju, kulturna dediščina, poleg, se pravi, športa, kulinarike, prenočišči in ostalih. No, in seveda krajina, ne? Seveda krajina, ja, ne smemo pozabiti na to. Ja, kaj je na vseh turističnih plakatih, ona je v bistvu krajina, ja, ne? In ta je pravzaprav tista. Tu se mi pa zdi zelo pomembno povedati to, da pravzaprav ni rezultat tega, kar mi počnemo, ampak je pravzaprav rezultat preteklosti, ne? Kaj se je dogajalo v preteklosti in v bistvu ta odnos nas danes do v bistvu vsega tega v preteklosti, se mi zdi, da je v bistvu zelo pomembno. Pa mogoče na območju Velenja še pač ta območje Ugreznina, ne, ki pač je... Vse to sem vas želela vprašati tudi z krajinskega področja, a ne, tudi vemo zasnova Velenja kot mesto v parku, a ne, in pa seveda to, kar se je dogajalo s premogovništvom, ne, vi ste se ravno tudi s tem veliko ukvarjali. Ja, jaz sem pač, ko sem začela v službo hoditi, a ne, so to bile pravzaprav prve naloge, ki smo jih delali in preko je bilo, mislim, da je Peter rekel, ali pa Mateja, se ni tako pomembno, da v bistvu teh velikih nalog, a ne, teh velikih stvari ni več bilo. Za območje v Greznin so pravzaprav takrat bile naročene krajinske zasnove, za urbanizem so se delali urbanistične, a ne, in to je bilo pravzaprav kar dost en tak edinstven primer v Sloveniji, da so se za neka degradirana območje v bistvu naredile ena obsežna naloga ali pa serija nalog. Danes v bistvu tega pristopa več ni, ne? In to se mi zdi tudi kar problem, ne? Ker je pravzaprav recimo ravno ugreznjinsko območje je v neki taki zelo prelomni točki, ne? In danes lahko naredimo zelo velik napak. Ne? V bistvu z te sanacije osnovne smo pripeljali do neke točke, kjer se bi moralo vprašati, ne? A hočemo to imeti na tak način nadaljevati, a hočemo to res nadgrajevati in v katero smer nadgrajevati. Ne? Tu se mi zdi, no, da mogoče so pa pristopi mogoče preveč v smeri atraktivnosti in manj v bistvu celovitosti. Ampak to velja za v bistvu celotno slovenski prostor. Ne. Kako uspešni pa smo pri ohranjanju te arhitekture, kulturne dediščine? Vemo, da je letos tudi Evropsko leto kulturne dediščine, kar je izjemno pomembno. In kaj bi vi rekli, kako uspešni smo, recimo, če se osredotočimo na Saša regijo, tukaj na ohranjanje? Peter, vi ste nekaj že omenili, da je kar nekaj teh zgrad potrebnih. Moje mnenje je, da smo silno neuspešni, ne, ne samo v Saša regiji, ampak v celi Sloveniji. Ne. Na nek način ščitimo formalno z nekimi zakoni, da naša kulturna dediščina nedotakljiva, ne. Po drugi strani pa imamo sredstev, da bi zamenjali opeko ali pa žleb gor na strehi, ne, in se nam sesipajo ti objekti v prah pred očmi. In pravzaprav nihče ne more nič narediti, ne. Odgovorni sam kažejo s prstom drug na drugega in počasi izginjajo objekti. Ne. Jaz sem doma iz Šaleka, ne.
Jaz, ko sem bil otrok, ko še ni bilo toliko avtomobilov, pa nismo imeli tablet, pa računalnikov, ne, smo se šli ven igrat, ne, mi smo plezali po Šaleškem gradu, po gradu Ekenštajn, še dan se mi zdi zanimivo, ne, da bi otroke peljal to pogledati, kako je to dober, ne, samo od tistega, kar je včasih bilo, ni nič, ne. Kar je blazna škoda, ne. Ne vem, Šoštanj je spet ena taka stvar, ne, ker je ogromno tega fonda, ki bi se ga dalo izkoristiti, ne. V Topolšici, ne, stari zdraviliški objekti, ne, to propada, vse, ne. Vse propada, ne. Meni se zdi, da že tak na nivoju države se obnašamo zelo mačehovsko do naše kulturne dediščine in do starih objektov. Namreč včasih se najde tudi kak lastnik, ki bi želel prenoviti objekt, ampak ga država nekako ovira z svojimi zakoni in se mi zdi, da tukaj bi mogli mi narediti na državnem nivoju en premik, da v bistvu nudimo pomoč takemu entuzijastu, ki ima srce za to, ki ima željo po prenovi objekta, vsekakor se povezati z Zavodom za varstvo kulturne dediščine, ki je ključen pri varovanju objektov in je tudi v bistvu na nek način z svojimi smernicami narekuje, v kako smer preoblikovati objekt, kako ga ohraniti, kako ga konzervirati, ampak vsekakor se mi pa zdi, da smo res trenutno zelo mačehovski do tega. Ne. Pa vendarle pravijo, da, ko ste rekli, usmeritev Zavoda za varstvo kulturne dediščine, da so včasih prestrogi. Zdaj pa, kakšna je tu meja? Ne? Tukaj lahko pridemo, naletimo na, ne, spet na eno tako, bi lahko rekla, debato, ne, o tem. Jaz mislim, da problem je pravzaprav ne o prestrogosti. Ne? Problem je v tem, da pravzaprav nimamo hierarhije in da imamo v bistvu ogromno stvari formalno zaščitenih, nimamo pa v bistvu vzadi izdelanega nekega finančnega načrta, kako bi v bistvu to speljali. Ne? Drugače, recimo, jaz ne vem, jaz sem zelo dobre izkušnje v bistvu Zavodom za varstvo kulturne dediščine. Jaz mislim, da je to vedno na obeh straneh. Ne? In tu pa je konkretno naše stroke, ne, v bistvu, a znamo vzpostaviti prav dialog. Res pa je, tu pa se strinjam z Matejo, ne, da pač v bistvu ni nekega pravega načrta, no, ampak meni se zdi, da je ključ ravno te hierarhije. Ne. Ne znamo se odločiti, da je pomembnejši Plečnikov štadion, ne, ali je pomembnejši, ne vem, ena mala cerkvica. Iz vidika dediščine je oboje pomembno. Ne. In tudi recimo ljudje različno dojemamo, ne? Nekdo je na tisto cerkvico navezan, nekdo je navezan na štadion, ampak z vidika države bi pa tu verjetno morala biti neka hierarhija in v bistvu neka jasne zahteve. Ne? Od tu naprej pa stroka. Ne? Tudi na primer v Evropi, v državah, kot so Anglija, Francija, Italija, dobre primere, praks, kako ohranja dediščino, po kakem sistemu, tudi en del loterije v Angliji ima sistem, da nekaj denarja namenijo za varovanje dediščine in različne organizacije. Je pa tudi res, da duh časa oziroma družbena odgovornost ljudi in širina nekako nista dovzetna. Zato se mi zdi, da tudi odkar se je Slovenija osamosvojila, da smo nekako rekli vse, kar je staro, ni več v redu, gremo na novo, ne, in premal, sam narod ima premal zavedanja o tem. Res pa je, da ko pa gremo ven, pa radi gledamo dediščino. No, so še nekaj tle pomembno, ne, da v bistvu vse to, kar je danes, bo čez čas dediščina. Točno. V bistvu pa padamo na izpitu vzdrževanja, a ne, kot lastniki teh nepremičnin, ne, in kot v bistvu neka skupnost. Tako da, včasih se mi zdi, da tudi malo se zgovarjamo, ne? Da pravzaprav nismo izpolnili tega dela, ne? Ne vzdržujemo objektov. Torej, to, kar ste prej tudi rekli, ne? Naš odnos danes, ne, bo viden v prihodnosti. Pa jaz bi tukaj še dodal, ne, ko se pogovarjamo o zmeri o Zavodu za varstvo kulturne dediščine, pa o kapitalu, pa tak naprej. Ne? Ne vem, arhitekt oziroma vodja projekta, ne, tukaj nastopa zmeraj kot en medijator, ki mora uskladiti vse interese, ne? In bi mogel imeti tudi v tem pogledu eno tako malo večjo moč, da potem kot strokovnjak, ne, ki se je za to šolal, ki ima
za to vse kompetence, da lahko reče, ne, da je pa to zdaj to. Ne. Ker zdaj investitor, a ne, vidi neko čisto svojo zgodbo. Ne. In velikrat se zgodi, da mu niti ni posebej mar za, ne vem, za kakršnokoli kulturno dediščino, ker je nepoučen o tem, ne, ker tega ne prepozna. On rabi kvadratne metre, ne, ali pa ne vem, trgovine, odvisno, ne, za kaj se gre. A ne. Medtem, ko ima Zavod za varstvo kulturne dediščine, vsaj ta, ne vem, naš Celjska, ne, s katerim jaz sodelujem, jaz vidim, da ima oni dokaj velik posluh in dokaj velike tolerance so v tem, da dopuščajo stvari sam s tem namenom, da bi se ohranjale. Ne. In če se znaš dobro zmeniti, če vsak malo popusti v tem, v tem procesu projektiranja, a ne, vsa stvar zmeraj dobro reši. Ne. Jaz imam tudi dobre izkušnje. Kako poteka sploh delo arhitekta? Ne? Recimo, ko smo mlajši, pa ko se odločamo za poklice, nekako si arhitekta predstavljamo z načrti, pa risanjem in vsem tem. Pa, Matejo, povejte zdaj, kako sploh poteka recimo delo? Meni osebno je zelo pisano na kožo. Namreč je nekaj terenskega dela, nekaj je dela z ljudmi, je pa tudi veliko sedenja v pisarni za računalnikom. Predvsem pa, če gremo konkretno na en primer, no, ko dobimo naročnika, se z njim usedemo, pogovorimo, poštevamo, poslušamo njegove želje, navade, nekako pa tudi skozi ta pogovor, ki je ključen v prvih trenutkih, se tudi moramo nekako začutiti z naročnikom. Seveda pa pride na vrsto idejni projekt, iz idejnega projekta sledijo še mogoče kakšne spremembe in pa naprej projekt za pridobitev gradbenega dovoljenja in pa seveda vsa dokumentacija, ki sledi temu. Ne. Dobro je seveda in prav, da je arhitekt od samega začetka do konca projekta prisoten, pa naj se gre to za en manjši objekt, rečemo neko zunanjo brunarco ali nadstrešek pa, ali pa kak večji projekt, ne, da smo skozi prisotni zraven, namreč tudi včasih izvajalci na terenu naredijo kaj po svoje, za kar smo pa mi hudi, kar ni prav, pa vedno res dobra komunikacija z naročnikom, vedno sodelovanje, pogovor, želje in pa tudi lahko prideš do dobre rešitve na koncu. Saša, tudi delo krajinskega arhitekta podobno? Če ja. Kot da ni isti poklic. Jaz mislim, da je razlika je predvsem, ne, Mateja je govorila recimo o tem komunikaciji z posameznim naročnikom. Ne. Ampak naš naročnik so recimo ne, tudi občine. Ne, skratka, dokumentacija, ki jo izdelujemo, je zelo različna. Ne, od projekta za nekaj konkretnega, ne, za neko hišo, brunarco, kakorkoli, do projekta nekega kompleksa tovarniškega, ne vem, ali pa turističnega, kakorkoli, do v bistvu urajanja celotnega odprtega prostora in tu se ti postopki mečken med sabo razlikujejo. Najbolj otipljivi so pravzaprav ti projekti, ne, ker tam preprosto so slike najbolj jasne, ne, kaj početi in kaj. Zdaj, pri krajinski arhitekturi, če ne vem, se te manjše stvari, kot so vrtovi, projektirajo, seveda zgodba ista. Ne. Je pa v bistvu urajanje odprtega prostora v toliko drugačno, ker ne vem, to je mogoče tista ključna razlika. Ne. Mi običajno res izhajamo iz prostora, ne, in v bistvu potem skozi funkcijo naprej, ne, recimo, ko pa ne vem, pogovor o stanovanjski hiši, ne, sama sem na našem biroju, smo to tudi počeli, ne, tako da so ti dialogi so mečkan drugačni in tudi v bistvu pristop dela v tem smislu drugačen, ampak drugače pa pravzaprav podoben. Jaz bi rekla, da se v vsakem nekem delu ustvarjalnem, ki pač se sooča z ljudmi in naročniki, je pravzaprav po manj nek podoben pristop. Ampak to se mi zdi ključno, kar je Peter prej rekel. Ne. V bistvu tist, ki nekako vodi in skleduje, je dejansko nek medijator. No, se, to si pravzaprav Mateja ti tudi govorila. Ne. To je tista ključna zadeva, ne. Da se najdeš. Ne.
A je to posameznik ali pa to vem, ne vem, občina, župana, ne. Skratka, da, pa da je zaupanje potem, ne. Ker če v bistvu tega medsebojnega zaupanja ni, je za oba težko. Peter, kaj mora dober arhitekt imeti? Dober računalnik. Včasih so rekli, mora imeti dobro prostorsko predstavo. Tudi zdaj, ko smo slišali, kot pravimo, dobre živce, ne? Predvsem mora imeti nek občutek da poišče to rešitev, ne, v prostoru, da na podlagi te naloge, ki jo dobijo od investitorja ali pa od občine ali pa od kogarkoli, da najde to rešitev, ne, da jo v bistvu najde zelo hitro in da jo in da potem jo lahko uskladi z naročnikom, uskladi vsemi dejavniki, ki vplivajo, ne. Recimo, če se projektira hiša, imamo tu upravljavce prostora, ne, ali pa se moramo omejevati z nekimi določili prostorskega načrta, ne. Ampak v vsakem primeru mora najti rešitev in jo potem mora znati tudi materializirati. Ne. Eno idejo, ne, ki je nihče nima, ne, spraviti v nekaj, kar bo vsakemu všeč. Ne. Prej ste rekli, arhitektura je zagotovo kultura, ne? In v tem se potem tudi pozna, kakšen odnos ima družba do kulture. Ja, tukaj izhaja mogoče kultura, arhitektura, predvsem tudi iz tega vidika, da včasih malo pozabljamo, da je arhitektura del celotne zgodbe, na primer zgodovine umetnosti, na tem duhu časa, ki smo govorili prej. Ne? In vedno je tu prisotno slikarstvo, kiparstvo, polednika literatura, in pa seveda tudi veja umetnosti, arhitektura. Ne? In ja, bodimo arhitekturni, bodimo kulturni. Kakšne pa so recimo zdaj, če lahko rečemo, smernice v arhitekturi? Zagotovo se jih držite, ali je to vsak arhitekt ima svoj stil, pusti svoj pečat, ne, ker vedno rečemo, a to je pa njegovo delo, ne, pa že prepoznamo. Jaz bi rekla, da ima vsak nekaj svojega, ker smo le nekako vsi kreatori in prav je, da imamo nekaj svojega. Vedno moramo pa upoštevati tukaj prostor. Zdaj, jaz govorim bolj o enodružinskih hišah, recimo, vedno moramo upoštevati okolico, kam postavimo objekt, na kako parcelo, kaj je okoli nas in kako bo naš objekt, ki ga bomo ustvarili, vplival na vse ostalo. Ne? Isto je pa pol tudi širše v mreži prostora, v mreži mesta. Ne? Kaj mi doprinesemo tukaj noter, ne? In kam to postavimo? Vedno upoštevati staro, novo, vedno so te relacije, ki so pomembne. Ne? Ker tudi vsaka parcela ima neke svoje zakonitosti, ponavadi so navedene v lokacijski informaciji, to je nam en tak ključen dokument arhitektom, kjer vidimo naklon strehe, približno že dobimo tudi neko obliko objekta, ki ga nameravamo postaviti oziroma skreirati. Najdejo se pa tudi arhitekti, ki so zelo spretni in včasih tudi kako ali nejo lokacijske informacije zaobidejo oziroma jo preoblikujejo. Kaj pa smernica v ukrajinski arhitekturi? Bi rekla, da verjetno manj trendovske, ne, kot je recimo lahko v arhitekturi. Preprosto zato, ker posebno, če se pogovarjamo o sprti krajini, ne, gre v bistvu za čist neke druge dimenzije in pravzaprav v odvisnosti od nekih drugih rap. Ne. Vsekakor pa ja, no, pri samem oblikovanju so vedno neke stvari prisotne, ki so usmeritve. S tem, da jaz mislim, da je zdaj v bistvu bila zelo težko v času, v katerem živimo, o tem govoriti. Ne. Hkrati je pa tudi čas, ko pravzaprav ni takih izraditih smernic. Ne. Sej to se zelo pozna, ne, recimo
če je modno vse, kar je ekološko. Ne? V bistvu se te stvari zelo prepletajo, ne? Tako v modi pri oblačenju, kot v bistvu potem vse naprej pri vranju prostora, pohištvu, ne vem, karkoli, ne? Tudi v oblikovanju, ne? Če rečemo, so naši kolegi z grafičnim oblikovanjem ukvarjajo. Tu so neke stvari, ko bi zelo težko nam se jaz rekla, tako opredelila to so, ampak vsekakor v ukrajinski arhitekturi bolj zadržano in predvsem v bistvu bolj slediti značilnosti morfologiji prostora, strukturi, materialom, te rabi. Ne. Manj izkazujoče se. No. A ne, stavba je zelo hiter, vse vidimo v Sloveniji, ne, recimo ta strašna zgodba z barvami fasata, ne, ko se pač zdi vsakmu človeku, lasniku, da lahko v bistvu se samo odloči v tem, ne, pa pol vidimo, kako je to problem. Ne? Da je, čak, ljudem se nam zdi, da je barva, se to se pa ja, enostavno odločiti. Ne, ni res, ne? Ni se enostavno odločiti v bistvu za te odnose na zven. Ne? In to se mi zdi, recimo, meni bi se zdelo zelo pomembno razumeti, da je večji del arhitekture in krajinske arhitekture bi moral biti zadržan. V bistvu dost anonimna, ne? Istopajoče stvari so, ne vem, parlamenti, ne? Take posebne. Ne more biti vsaka stanovanska hiša, vsak zasebni vrt. Tako. Ali pa tudi, ne vem, vsaka manjša, ne vem, če rečem, čist krajinsko arhitekturna neka okolica ureditve istopajoča. Ne? Tu to se bi meni zdelo, no, da je mogoče v tem času najbolj problematično. Ne? Ravno to sem dodal, vas želela. Ja, nekaj še na to temo. Ne? Ne zdi, da je ta časa, ne, ko sicer nekako ni nekih takih izrazitih trendov, pa je vse en čas, ko je z arhitekturno stroko izredno zahteven. Ne? Zaradi tega, ker ne vem, arhitekt, pa krajinski arhitekt nekako snuje prostor za prihodnost. Ne? In danes moramo gledati, ne vem, smo pri tem, da se nam spremeni klima. Ne? Niti ne vemo, kako bo morala hiša funkcionirati čez 30 let. Moramo razmišljati, kako bo ekološko vzdržna, kako bo čim manj povzročalo čim manj emisij. Ne? Gradbeništvo je ena veja industrije, ki je energetsko najbolj potratna, daleč pred avtomobili, ne? Kar se tiče emisij. Potem, kako bomo izkoriščali neke pasivne vire energije, ne? Kar se je recimo že počelo v preteklosti, v 70-ih letih, ne? Ko je bila energetska kriza, ne? In se danes spet pojavlja. Ne? In vse to generira neke nove rešitve, ne? Tudi kakšno naj bo mesto. Ne? Zopet se pojavljajo ti trendi vrtnega mesta, da se razbije, a ne, ta mikroklima, ki nastane v betonskem mestu in podobne stvari. In to so neverjetni izzivi, no, ki so pred nami vsemi. Ne. Pa zahtevajo še tudi za to, ker recimo včasih, ne vem, če vzameš nek barok, ne, ki je imel tako stroga pravila, je mogoče včasih bilo lažje, ne? To zelo poenostavljeno povem, ne? Ampak tu bi se strinjala zelo s teboj, ja, da je v bistvu ta odmik pomemben. Zdaj smo pri koncu oddaje, mislim, da smo bili dovolj izčrpni, verjamem, da bi lahko mi o tem še govorili. Mateja, čisto na koncu pa mogoče za vse naše gledalke in gledalce, čisto ena taka informativna informacija o tem, kje vas najdejo, kdo se lahko obrne na vas, kdo se vam ne nazadnje lahko tudi pridruži. Uradne prostore imamo v galeriji Velenje. Drugače že imamo tudi Facebook stran, nas lahko tam najdejo. Lahko nam pišejo na naslov klub.kaser@gmail.com. Upam, srčno upam pa, da bomo imeli tudi v prihodnosti eno spletno stran, kjer se bomo lahko vsi člani predstavili, vsak posameznik in pa tudi delovanje kluba in naš program. Ste odprti za vse? Seveda smo odprti. Klub trenutno šteje 28 članov, si pa nekako prizadevamo, da bi dobili še člane iz Zgornje Savinjske doline, ker ti se nam sedaj še niso javili, tako da upam, da tudi ti pride v našo družbo. Vsem trem hvala lepa za obisk v studiju. Jaz seveda upam, da smo dali tudi kakšen nasvet našim gledalcem in gledalkam in pa seveda tudi tistim, ki so nam morali prisluhniti zato, da bo naša prihodnost in naša arhitektura v prihodnje čim boljša. Hvala lepa.
Hvala vam. Hvala. Vam, dragi gledalci in dragi gledalke, pa seveda tudi hvala za pozornost. Želimo vam lep večer.